Odstiranja. Odstiranja. Oddaja, kjer bomo pogledali preko navideznih meja. Iz skromnih začetkov v Italiji in v zgodnjem 20. stoletju se je vzgojni pristop Montessori razširil po vsem svetu. Temelji na opazovanju, saj so otroci sami motivirani za svoj osebni razvoj. Vsi odrasli naj bi zato pripravili spodbudno okolje in nato opazovali, na kakšen način bo otrok odgovarjal nanj, na našo predstavitev. Zaradi njenega pogleda na otroka se je spremenila tudi vloga odraslega, ki ni več glavni vir informacij za otroka, temveč otroka spremlja na način, ki spodbuja otrokovo lastno angažiranost in zanj pripravlja okolje. Vloga odraslega je tudi, da vzpostavi stik med otrokom in okoljem, ker le to v otroku prebuja življenjske energije, ki mu pomagajo pri njegovi samoizgradnji. Ideje in zamisli Marije Montessori so bile za njen čas zelo inovativne v mnogih pogledih. Rodila se je v Italiji leta 1870 in je postala prva ženska zdravnica v Italiji. Skozi opazovanja na kliniki je odkrivala, kako se otroci učijo in je svoje spoznanje zaključila takole. Otroci se učijo sami glede na to, kar najdejo v svojem okolju. Da bi še bolj razumela ta fenomen, se je vrnila na univerzo in študirala psihologijo in filozofijo. Leta 1907 je odprla prvo hišo otrok v San Lorenzo, v okolici Rima. Ob učenju teh otrok se je bolj intenzivno začela razvijati njena filozofija, metoda in materiali, ki so postali kasneje znani kot materiali Montessori. Montessori pedagoginjo Alešo Jordan in nekaj otrok iz Montessori vrtca Hiša otrok v Slovengradcu sem pred mikrofon povabila Barbara Polutnik-Brusnik. It is deep. Night after night, the past slips in and gathers all my sleep. My days are just an endless stream of emptiness to me. Filled only by the fleeting moments of her memory. Sweet memories, oh Lord.
sem obiskala Montessori vrtec Hiša otrok v Slovengradcu. Z menoj pa je gospa Aleša Jordan, Montessori pedagoginja, torej seveda v Montessori vrtcu. O tem vašem prijetnem vzdušju sem se vam pridružila, kot vi rečete, na črti in pa pri igri tišine. Seveda najprej lepo pozdravljeni in morda, če razložite, zakaj pri teh igrah, vajah gre. Dobar dan. Montessori pedagogika je bila osnovana že v bistvu pred dobrim stoletjem. Marija Montessori je bila ustanoviteljica, ona je ugotovila, da otroci zelo radi hodijo po pločnikih, po ozkih robovih in je potem prenesla to dejavnost v notranje okolje. Zato imamo povsod, po vseh Montessori sobah, mi rečemo, to niso igralnice, tudi črto. Črta je namenjena v bistvu gibanju. Gibanju, povezovanju, da se povežemo kot skupina, ker je drugače pač poudarek na individualnem delu vsakega otroka. Črta je čas tudi za skupnost, se pogovarjamo, se zahvalimo, pojemo pesmice, različne stvari počnemo, ampak v osnovi je namenjena gibanju. Vedno pa potem črto zaključimo z igro tišine. To je pa tudi bila ena zanimiva zgodba. Ona je v bistvu delala v predmestju Rima z otroki tovarniških delavcev, ki so bili prepuščeni sami sebi na cesti in je v bistvu jih učila teh osnovnih stvari, kako poskrbijo za sebe. In enkrat je med te otroke prinesla dojenčka, v tistem času so bili dojenčki poviti in ta dojenček je bil neverjetno umirjen, verjetno tudi zato, ker je ona je žarevala eno tako toplino, umirjenost in je prinesla med te otroke, stare med 3 pa 6, tega dojenčka in v trenutku, ko je vstopila v to sobo med te otroke, je nastala popolna tišina. In na tak način skozi izkušnje je v bistvu ugotovila, kako pomembna je ta tišina vsak dan, a ne za nas vsakega posebej in seveda tudi za otroke. No in dejansko mi to gibanje potem zaključimo za to igro tišine na en tak zelo naravni način. V začetku si pač pomagamo, ne vem, z glasbeno skrinjico, ki otroci prisluhnejo, gledamo svečo, ki gori, peščeno uro. Potem, ko pa smo, bom rekla, že malo bolj domači pri tej igri tišine, pa si lahko mogoče tudi pomagamo samo na tak način, da odpremo okno, poslušamo naravo, poslušamo dež. Skratka, ta stik samim sabo, ki je nujno potreben, da lahko funkcioniramo. Gospa Jordan, kakšna je razlika med Montessori in pa, če tako rečem, običajnim vrtcem? Montessori vrtci delamo po tako imenovanih posebnih pedagoških načelih. Gre za drugačen pristop, za drugačno držo do otroka. In ob mojem prvem stiku z Montessori pedagogiko me je ravno to navdušilo, to spoštovanje do otroka. Razlikuje se seveda tudi okolje, v katerem potekajo Montessori programi, vse je prilagojeno otroku. Gre za odprte police, ki so pripravljene, da otrok sam svobodno izbere delo in dela individualno, v skladu s svojimi potrebami in razvojno stopnjo, v kateri je tisti trenutek. Ni pohištva za odrasle, ni katedra, vse je skratka prilagojeno otroku. Kot sem že prej povedala, jo je zasnovala dr. Marija Montessori, italijanska zdravnica, ki je celo svoje življenje posvetila v bistvu opazovanju otrok in delo z otroki. Prva hiša otrok je bila ustanovljena takrat, ko je ona začela, zato se tudi v bistvu Casa de Bambini v Italiji, v Rimu, v predmestju, zato se tudi vsi Montessori vrtci po svetu imenujejo hiše otrok. Dobesedno gre za hišo otrok. Otrok, v bistvu se vse vrti okrog otroka. Pristop je zasnovan na osnovi poznavanja otrokovega razvoja v predšolskem obdobju. Montessori pedagogika je v bistvu pomoč naravnemu razvoju in je učenje za življenje. Otrok se uči skozi izkušnje, skozi rokovanje s konkretnimi učnimi pripomočki v Montessori okolju, ki jim rečemo Montessori materiali. Narejeni so namreč tako, da se otrok osredotoči le na eno lastnost in izloči vse druge. Če dam na primer, pri spoznavanju dolžine
ima otrok na voljo 10 palic, ki so enake oblike, enake barve, razlikujejo se pa le po dolžini. Vsaka je 10 cm krajša. Tako otrok z nazornim in jasnim prikazom, ko prime palico v roke, samo gotovi in doživi izkusi, kaj pomeni dolžina. Otrok se uči tudi s posnemanjem odraslega in od drugih otrok. Zato je v Montessori okolje, v okolju vedno gre za to, da imamo starostno heterogene skupine. Skupaj v skupini so otroci vsaj 3 starosti, običajno so skupine 1 do 3 in 3 do 6. Tako se v bistvu posnema naravna situacija kot v družini, ko se otroci učijo drug od drugega, starejši so zgled mlajšim, učijo se strpnosti, spoštovanja, pomoči in skrbi za sebe, za okolje in za drugega. Montessori okolje je poznano tudi po urejenosti, po estetiki. Vsaka stvar ima točno določeno mesto. S tem se upošteva otrokova potreba po redu, ki daje hkrati tudi občutek varnosti. Otrok svobodno izbere dejavnost, ki je pripravljena in dela v svojem ritmu, kadar želi in tako dolgo, kot to potrebuje. Ko otrok zaključi z delom, pospravi material nazaj, na svoje mesto, da je pripravljen za prijatelja, za drugega otroka. S tem se v bistvu nauči reda, hkrati pa tudi gre za spoštovanje do drugega. Na polici je tudi, to je zanimivo, samo en primer vsakega materiala in če z njim dela en otrok, drugi počaka, da prvi konča, s tem se v bistvu učijo tudi strpnosti in potrpežljivosti. Vloga Montessori pedagoga je tudi drugačna, kot smo vajeni. Na prvi pogled, če bi bili kot znani opazovalci, je veliko bolj pasivna. Pedagog ali odrasli v Montessori okolju ni središče dogajanja. Pedagog Montessori na osnovi opazovanja v bistvu pripravi okolje v skladu z otrokovim razvojem, potrebami in potencijali. Marija Montessori je namreč poudarila 2 ključni spoznanji za to predšolsko obdobje v starosti, od 0 do 6 vrtcev imamo sicer od 1 do 6 in sicer eno so občutljiva obdobja in drugo srkajoči um. Občutljiva obdobja so ta obdobja v razvoju, ko ima otrok veliko potrebo in željo po učenju neke veščine. Otrok je posebno dojemljiv za sprejemanje nekaterih novih izkušenj in znanj. Če dam recimo primer, da bo bolj nazorno, občutljivo obdobje za jezik, vemo, je predšolsko obdobje, a ne? Posebej občutljivo je v starosti od 0 do 3, kar je pravzaprav logično, ker gre za naravni razvoj jezika. A ne? In otrok se s posebno lahkoto v tistem obdobju nauči vsake nove besede, strukture, povezav, a ne? Se uči skozi življenje. In nikoli več v življenju se potem ta občutljivost ne pojavi v taki meri. A ne? Občutljivo obdobje za red, občutljivo obdobje za gibanje, a ne? Otrok se v bistvu razvija svojo motoriko. To so ta občutljiva obdobja in če to upoštevamo, vsakega otroka posebej vidimo, a ne? En občutljivo obdobje, recimo tudi občutljivo obdobje za vodo. Če to upoštevamo in pripravimo okolje, da otrok lahko razvija svoje potencijale v skladu s svojimi občutljivimi obdobji, v bistvu otrok dela z veseljem, a ne ga pritegne material. Druga stvar, ki jo ugotovila, je pa, sem rekla, srkajoči um. Vemo, da v tem predšolskem obdobju otrok srka vase vse vtise, vse dražljaje, vse izkušnje iz okolja, uči se hitro in spontano. Vse, kar vpija iz okolja, gradi njegov um. In to, kar sprejme do 6. leta, je vanj zapisano zelo globoko in v bistvu trajno. Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tidal wave of tears, light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Do-do-do.
beautiful that way. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Aleša Jordan, vi ste Montessori pedagoginja. Kako se torej Montessori pedagog razlikuje od nekoga, ki to ni? Kot sem že prej povedala, ima Montessori pedagog drugačno vlogo, kot smo vajeni v konvencionalnem sistemu, šolskem sistemu, iz katerega imam sama tudi precej izkušen od prej. Nima središnje vloge, ker ima to vlogo otrok. Otroke opazuje in na osnovi objektivnih opazovanj in razvoja otroka pripravlja Montessori okolje, katerega del je v bistvu tudi sam. Montessori pedagog je del pripravljenega okolja, zato mora v bistvu poskrbeti, da je dobro pripravljen tudi sam. Tako fizično, psihično, celostno, da deluje v okolju za, kot v bistvu nek vsestranski zgled otroku. Otroke učimo skozi zgled, sami smo spoštljivi do otrok in na tak način v bistvu otroci upijajo obnašanje in na tak način jih učimo, a ne, strpnosti, spoštovanja do drugega. Predvsem z neko spoštljivo držo, z razumevanjem, hkrati pa doslednostjo na spoštljiv način. Z otrokom dela Montessori pedagog individualno, naredimo predstavitev dejavnosti z Montessori materialom, potem pa se umakne, ne popravlja otroka, ga le opazuje. Montessori materiali so namreč zasnovani tako, da imajo tako imenovano kontrolo napake, da otrok sam pride do rezultata, tako kot sem že prej dala primer pri rdečih palicah za dolžino. In za Montessori pedagoga to bo morda zanimivo, ni nujno pogoj pedagoška izobrazba, potrebna je neka zrela drža in razumevanje otroka. Gre za namreč drugačen pogled, pogled z vidika otroka in njegovega trenutnega razvoja. Običajna pot, da prideš do tega, da si Montessori pedagog, je potrebna univerzitetna izobrazba, ni nujno pedagoška, potem pa v bistvu študij pedagogike Montessori, ki je sestavljen iz teoretičnega in praktičnega dela. Velik del študija je posvečen študiji razvoja otroka. Kako dolgo je program Montessori že prisoten v Sloveniji in kako se je uveljavil in kako je s to prakso pri nas na Koroškem? V Sloveniji se je pedagogika Montessori začela razvijati od leta 2002, takrat so v bistvu v Ljubljani odprli prvi Montessori vrtec, Angelin vrtec. Čeprav je v svetu, ima Montessori pedagogika več kot stoletno tradicijo. Na Koroškem smo našo hišo otrok odprli letos januarja. Elemente Montessori pedagogike pa uporabljajo tudi v vrtcu Ravne. V Sloveniji je trenutno 14 javno veljavnih Montessori vrtcev, to pomeni, da so vpisani v razvid pri Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. V Ljubljani je ena in za zdaj edina osnovna šola Montessori, v jeseni se pa, to moram povedati z veseljem, to novico se pa odpira tudi nova, že druga Montessori osnovna šola v Mariboru. With me, other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins.
swimming more.